Kdaj je bil tisti prelomen trenutek, si se ti s hrano začela maščevati ali pa, ja, ali pa opozarjati, ne, s tem ne bom. Bom lepa, bom suha. Ja. To je bilo konec, mislim, mene je že tako, med sedmim in osmim razredom se že spomnim, da ko sva sestro bile na morju, da sem jaz preskakovala večerje, to sem se kasneje spomnila, potem, ker je knjiga že izšla, da sva skos imela nekaj, ja, pa bom dala sir iz sendviča, pa bom dala salamovan iz sendviča, pa danes ne bom jedla, pa zdaj kakava ne bom popila. Sploh nisem vedela, čisto točno zakaj ne, ampak ne vem, kar nekak je bil to trend, ali kaj jaz vem, pa zdel se mi je, da moram, ne. Popa iz prehoda iz osnovne v srednjo šolo, oziroma na začetku srednje, se je pa zgodila ena zanimiva situacija in sicer jaz sem zbolela za infekcijsko mononukleozo. A kdo ve, kaj je to? Poznate? A je to imel mogoče? Ne. To je pač bolezen, se verjetno poznate, slino se prenaša, mislim, da je nekako tako, da telo jetra napada in da si zaradi tega zelo fizično švoh, lahko si tudi 3 mesece v ležičem položaju na infuziji. Jaz sem bila, mislim, da 3 tedne, a je bilo tako nekako, ne? Ja, tam nekno. In jaz sem v tem obdobju, tudi glave nisem mogla sama premakniti, ne? In hranjenje si lahko predstavljate, da je bil pač tudi problem. Nisem bila niti lačna, niti nisem mogla jesti. In v tem obdobju sem zgubila kakšna 2 kilograma in dobila eno tako bolano predstavo o tem, koliko bolj se jaz lahko počutim, če imam 2 kilograma manj, ne? In mi je naredil en tak klik, potem je bilo pa še tako, da je v bistvu ravno v tistem obdobju sem dobila po spletu spet enih čudnih okoliščin knjigo v roke, mislim, da je od Janje Vidmar Debeluška, ki govori tudi o 2 puncah, ki ima 1 anoreksijo, poznate to? Ja. Ima 1 anoreksijo, druga pa bulimijo, ali nekaj taga, no. In tukaj je meni naredil klik, ne, na en bolan način spet v smislu, aha, to bi pa jaz lahko pač, tak način hujšanja bi pa mogoče jaz lahko uporabljala, zato ker jaz nikoli nisem bila človek za diete, se jih nisem mogla držati, mislim, kako zdaj to zveni, ne, kakor da v 8. razredu pa lahko si ali pa nisi človek za diete, ne. Ampak dejansko punce so že toliko zgodaj obremenjene, tudi zdaj, ko vidim, ko mi pišejo, ne. To gre pač vedno bolj dol, ta številka, tudi pri 12-ih že zbolevajo za anoreksijo. V letih misliš, ja. Tako je, tako. No, in tukaj nekako se je vse skupaj začel, najprej je šlo samo za neke take poskuse, bom rekla, danes ne bom večerje pojedla, jutro bom kosil preskočila, naslednji dan bom pojedla 2/3 običajne porcije, pa se je pa to začel počas stopnjevati, ne. Še nadaljujem? Ja, kar izvoli. Pa spalač. Zdaj, lahko pripoveduješ, ker se mene tiče tako vse te stvari strokovne, ampak prav v hrani, pa se še nisem večerjala. Bomo poje, mislim, da imamo naštiman nekaj malega. ja, to, se pravim, no, najprej so bile pač te preskakovanje obrokov, več solate, ne vem, manj ugljikovih hidratov, kar pač misliš, da te bo zredil, tist daš iz jedilnika. Potem sem pa jaz počas začenjala biti bolj in bolj lačna, ne, ker sem manj in manj jedla. In potem je prišel en trenutek, ko nisem mogla več in smo bili z godbo na Pihala, pri kateri sem jaz igrala flavto, na enem koncertu, mislim, da dol v kazino smo šli na večerjo. In tam sem se jaz totalno prenajedla, ker to je bilo ravno 14 dni, da sem jaz mečkan kukarno dieto imela, ne. In sem bila tako lačna, sem rekla, ah, hvaragu, še s to dieto sem jaz najedla, ne. In itak, pač ni šlo, da bi normalno porcijo pojedla, sem pojedla, ne vem, svojo, pa še pol od prijateljce in pol me ratal, pač tesno, ne, in pač ni mi bilo všeč, kaj sem naredila in sem si rekla, aha, ok, zdaj imam jaz idealno šanso, da grem jaz tjale na WC pa probam to ven spraviti, ne. In me je, pač to je ena taka stvar, ki jo prvič narediš, si niti ne predstavljaš, kakšen napor to lahko je za človeško telo, ne. Ker pač to, da si nekaj daš in si potem vzameš, ni v človeški naravi, ne. Ampak me to takrat sploh ni zanimalo in sem šla in sem pač to naredila in je bilo osvoboditev v bistvu, ne, od tiste hrane takrat tako, v bistvu, jaz sem se počutila tako, ne, zmagala sem, ne, noben mi nič ne more. In potem sem prišla tja nazaj med pač ostale izgodbe in noben itak ni nič pogrunto in meni se je zdel tako, wow, ne, to bi pa šlo, ne. A sem jaz, yeah. Ja, prav tako en tak zmagoslaven občutek dobiš. Zdaj sem pa jaz kralj, zdaj pa jaz nadziram situacijo, zdaj pa jaz, zdaj pa mene res noben več ne bo jo, ne, pač če tako rečem grdo. Sem pa carica. Ja, zdaj pa jaz pač vladam seb pa vsem ostalem, ne. In pa se je to tako, prve tedne recimo,
je bilo tako mogoče, ne vem, enkrat na en teden ali pa 10 dni, da sem si dovolila se prenajest, ne, če sem se pač prenajedla, da sem šla bruhat. Potem je pa to bilo skozi hujš, ne. Skozi manj sem zdržala, pač ker sem tudi v mestnih obdobjih zelo malo jedla, sem manj in manj zdržala, preden sem se spet prenajedla, ne, in vsakič je pač hitrejš sledil ta obdobje, krajše obdobje stradanja, pač in več teh obiskov stranišča, ne, po prenajedanju in tako naprej. In to je potem trajalo, ne vem, kakšne 2, 3, 4 mesece, stopnjeval se je vse čas, ne vem, po kakšnih 4, 5 mesecih je pa to začelo biti, je pa prišlo do enega preskoka in sicer ni bilo več nenamenoma, ampak sem si začela planirati, ne. Zato, ker pač ti, ki recimo se prenaješ in to spraviš ven, občutiš to kot osvoboditev. In tesnoba, ki v vmesnem času sledi, je vedno hujša in hujša. In to je kot droga, ne. Pač vedno manj časa je med posameznimi šusi, če tako rečem, in vedno več jih rabiš, ne. In potem, ko te enkrat to posrka vase, je pač to en tak vrtinc, ko se vrti vedno hitreje in ti pač vedno bolj padaš in hkrati ti je vedno bolj fajn, no, wow, ko gre meni dober, ne, noben ne ve, kaj počnem, lahko jem, kar hočem, pa se ne bom zredila, hkrati se počutiš vedno bolj z vsakim izgubljenim kilogramom bolj nevredenega, bolj debelega, bolj nezaželjenega, bolj grdega, kar je v bistvu ironija tega, ne, vedno več stvari te moc, ne znaš pa nehec, to, ker misliš, da v bistvu moraš to početi, da bi se očistil, ali kako ne rečem, ne vem. V bistvu ene 9 mesecev je trajalo, preden je mami izvedla, kaj se z mano dogaja, v bistvu sumla je že prej, ampak jaz si povedala, seveda nisem, ne. Potem je pa prišlo do tega, da ena moja takratna najboljša prijateljica je vedela, ne, kaj se z mano dogaja, in mami jo je takrat konfrontirala, ne. Daj, povej mi, kaj se dogaja za njo, ne. In ona te je izdala. V bistvu, takrat sem to tako jemala, danes ne jemljam več, tako danes sem jih hvaležna. Ona ni mogla več prenašati tega, ne, njo je skrbel za me. Ona je bila edina, ki je v teku teh 9 mesecev vedla, kaj jaz sploh počnem. In to je bil za njo takrat velikansk breme, ker pač niti ni bil njen, ne, ampak je bil moj. In ga je v bistvu ona nosila in je pač verjetno tudi sama, ko me je čakala, da to da ven iz sebe oziroma da pove nekomu, ki mi bo znal pomagati. Potem je bilo pač tako, da mami me takrat vprašala, če je to res, ne, da bruham, jaz sem itak najprej odreagirala, da ne, da kako si me sploh drzne kaj tega prašati, da sem njena hčerka, se me imaš rada, kaj pa je s tabo, ne. In potem sem ušla od doma in sem prišla čez kakšne 2, 3 ure nazaj in sva šla na sprehod po Jesenicah in potem mi samo še padla v objem in v bistvu povedala, ja, prav si imela, ne. Se pravi to, ne, na noter sem ves čas hotla, ne. Sem čutila, da pač mama je moj zaveznik, čeprav mi pač ta destruktiven vedenje ni pustil, da bi jo imela na en tak zdrav način rada, ampak sem to kazala na en bolan način, ne, se pravi, s tem odrivanjem stran, pravzaprav sem si pa ves čas želela, da bi silila vame, da bi dobivala njeno potrditev in tako naprej, ne. Kaj pišeš v dotiku, ne? Ja, nisem prenesla. Ja? Da bi me ubijela, da bi me stisnila k sebi, ker meni je šlo to, ne, daj, pust me, prosim, ne. Ker se mi ni, mislim, tako, na živce mi je šlo, sploh ne znam opredeliti, zakaj, ampak čutiš se nevredenega, poleg tega pa ne pustiš, da bi kdor kolodiral v tvoj osebni prostor. Ne? To dvoje skupaj v kombinaciji, plus še ogromen jeze in besa in je pa naredi svoje. Ne? Potem pa zdaj psihiater, ne? Naslednja stopna je bilo to, mami mi je predlagala, da bi pač šle na pogovor, tako sva rekli, pravzaprav najprej strokovnjakov. Jaz sem imela ogromen odpora do tega, ker mi je bilo, ojoj, k psihiatru, pa jaz že ne bom hodila, kaj si bojo pa drugi mislili, ne. Pa so šolci, pa sosedi. To je zanimljivo, kaj si bojo pa drugi mislili. Ja, se smo v bistvu, vsi smo obremenjeni s tem, ne, kaj si drugi mislili o nas. A če greš pa k kirurgu, pa neč? No, se je točen to, ne, v bistvu zdravnik kot vsi ostali, če pač, ne vem, greš k dermatologu, če imaš kožne probleme, pa greš pač k psihiatru, če je nekaj v tvoji duši narobe, oziroma v psihi, ne. In potem, ko sem prvič šla z mamo, se je v bistvu izkazalo, da ta gospa psihiatrinja je blazno, topla, prijazna, usposobljena, brihtna gospa, ki je točno vedela, kaj mi mora reči, da bom jaz začela razmišljati. In jaz sem se v bistvu najbolj bala tega, da bo ona mene sprašvala, kolikrat se ponajedeš, a ješ, kaj ješ, česa ne ješ, kakšno imaš dieto, zakaj ne ješ, ja, koliko imaš kilogramov in tako naprej. Da bo, kdaj misliš jest. Tako, ja, a boš kaj jedla, se boš kaj izredila, ne. Ampak ni nikoli naš tega sploh. Ona ni z besedo omenila niti tega stanja, niti krkol, ampak so se pogovarjali o tem, ko
kako se jaz počutim, kaj bi jaz rada. In smo začeli v bistvu čistiti na en način, pa prihajati do pravzaprav bistva vsega tega, kar se je z mano dogajalo, ne, in mi je pomagala uvideti neke te osnovne stvari v sebi, da sem jaz potem sploh lahko dobila nek tak podest, na katerem sem začela graditi svoj, pač, svoje zdravljenje. Ne. Što kaj če vedela, kaj bi rada? Oh, kje. To nisem vedela do enih 3 let nazaj, po mojem, čist iskreno. No. Človek se pač išče. Ne. Potem, v bistvu, kakšne pol leta sem hodila k njej, te gospe, na kar sem prišla v bistvu do ene institucije v Ljubljani, enota za motnje hranjenja se reče, v delku druga stran iste bolnice je pa enota za adolescentno psihiatrijo. In jaz sem slišala takrat, da lahko greš tja, ne, s takimi in drugačnimi problemi, da te vzamejo pod svoje okrilje in kar sem jaz v tem videla, je bil pobeg. Ti veselo si je reš naprej. Tako, ja, jaz bom lahko tam hujšala dalje, noben me ne bo nadziral, strano staršev bom in to je to, ne. Ne bo šlo. Ja, pa v bistvu je šlo. V bistvu je šlo predolg, ne. Ja. Čeprav, ja, grozen, da sploh to na tak način vidimo, ne, kakor smo v sami fazi dogajanja. In jaz sem v bistvu šla tja, ne, v to bolnico. 2 meseca in pol približno sem bila tam hospitalizirana. In tam sem počela vse sorte trpari od do, pač več v tem v knjigi. Boče ne pa kar prebere. Ja, ja, več v tem res raje v knjigi, zato ker pač vsak tork, ki je bil skupinski izhod, ta starša že vedela, ok, telefon bo zdaj zazvonil, Anja je naredila traparijo, ne, in pač skoraj vsak tork je bil neki, ne. In po 2 mesecih, pa še malo, sem jaz prišla domov z rekordno nizko težo, 45 kil sem imela, to ni toliko malo, kakor pač v enih primerih gre še veliko, veliko huj, ampak že to, kar se je pri meni dogajalo, jaz si sploh ne morem predstavljati, kako se počuti oseba, ki ima, ne vem, 30 kilogramov. Ne. Že meni je bilo, jaz sem lezla po parkrat na dan skupaj, vrtel se mi je konstantno, lase so mi izpadali, noge so mi tako prav odrevenile in, ne vem, niso me nosile, menstruacijo sem zgubila, pač vse je bilo narobe, no, mislim, pri bruhanju je tudi že krivo in hodila in pač podobne stvari, ne. Kaj se s telesom poje zgodi še celo, če ima 15 kilometrov, jaz sploh ne morem predstavljati, ne. Ampak to je bil moment, ko sem prišla domov in jaz vem, da takrat, jaz sem bila takrat najmanj zadovoljna s sabo, ker pač vsako kilo manj, ko sem imela, sem videla več mest, kjer bi lahko še malo shujšala, se še malo popravila, ne. In mi je šlo v bistvu pogledu na svoj telo v ogledalu na jok. In potem sem prišla domov in sem oblekla neke hlače, ki jih nisem imela na sebi 2 meseca pa pol, ne, se pravi, odkar sem šla. In sem ugotovila, so mi tokle preširoke na vsaki nogi, ne. In ko sem vlekla stran tiste hlače, sem se sem tako prav zmagoslavno nasmehnila, pa se je mami pa le rato vzhujšati, ne, uno, prav bolano, ne. In to je bil moment, ko sem potem stopila v kuhno in ko me je zagledal oče, ne. In ko je videl, to je ta moment, ja. In ko me je zagledal, se je sam, ne vem čisto točno, kako je pač vse skupaj že bilo, ampak njemu so stopile solze v oči, česar ni nikoli prej pokazal, ne. In jaz sem podzavestno ves čas tudi iskala to njegovo potrditev. Čeprav sem vedela, da me mrt, ampak to, da z nekim čustvom pokaže, da je čustveno opleten, da je mojati, da je pač tukaj, ne, da ga skrbi zame, da hoče vedeti, kaj se z mano dogaja. Ne. In takrat sem to potrditev dobila in mi je bila en zelo tak velik izziv za naprej. Tako, pa prispevk k samo okrevanju, ne, in počas se je začel poj, zelo počas potisnem se je začel poj izboljševati, no.